Ти то розділив. Začenjamo z pravzaprav plenarnim zasedanjem. Plenarno, torej točko, ki je nekako osrednja in uvodna v nadaljni potek današnjega dneva, to se pravi, ki smo jim poimenovali upravljanje podnebne energetske politike. Ob tej priliki bi vas jaz nekaj prosil. V materialih, ki ste jih prejeli, so tudi vprašalniki. Vprašalniki so namenjeni temu, da se na njih postavi vprašanja, na katera bomo poskušali ob koncu posamezne sekcije odgovoriti. Če bo zmanjkalo časa, bomo pa to naredili na koncu. Vsekakor bodo odgovori, ki jih boste tukaj postavili, tudi vključeni v sklepe. Tako je bilo tudi narejeno v lanskem letu in tako bo tudi letos. Druga stvar, ob tej priliki bi vas prosil, da tudi vas, sodelujoče, ki vas bom predstavil, da govorite dosti počasi, ker nad nami so prevajalci, ki so vsako leto izjemno dobro opravljali svoj del. Verjamem, da bojo tudi letos. Jaz jim bom pomahal tukaj gor, tudi vi jim dajte pomahati. Da jim damo spodbudo za to težko delo. In sodelujoči v današnji osrednji temi so Enari Kisel iz Veka London, naš stari znanec in prijatelj, jaz bi rekel, Jean-Michel Glashan, ki nas vedno navdušuje s svojimi prispevki. Profesor Peter Kadeljak iz... Because of the side. iz Budimpešte. Čist na kratko ga predstavim kot človeka, ki ima izjemno ekipo strokovnjakov na Budimpeštanski univerzi za analizo trgov in pa za energetske, za analizo energetike nasploh. Potem je med nami Ana Galkina iz Moskve, iz Ruske akademije znanosti in umetnosti, oddelka za analizo nafte in plina. Ponovno je med nami in verjemite mi, da je polno informacij, ki nas res zanimajo. Potem je med nami Zoran Kus. Človek, ki ima dolg staž na našem stalnem predstavništvu v Bruslu, državni sekretar in sedaj kot aktualno je zapovedal v tem trenutku, da je bil tudi, da je dobil pooblastilo, da je predstavljal oziroma, da je dobil pogajalsko nalogo v Parizu na COP21. Zoran, hvala ti lepa. Potem je Daniel Levičar, jaz mislim, da vse sem prepričan, Daniel, da ni, da bi izgubljal besede, vsi te poznamo. Tako da, res hvala, da si ponovno med nami. Pa ne samo ti, tudi svoja ekipa, ne? Ker znaš, vsako leto pripelješ več ljudi sem. Tako da, da me že res malo, že malo imamo malo že, rekel, strahu pred vami, ne? Potem je prva dama regulacije, Duška Godina. Nova v tej vlogi, v tej vlogi, vendar na tem področju prisotna že 11 let, ne? Če se ne motim. Se pravi, stvari so iznane, poznane, vas pozna boljše, kako vi njo. In ne samo to, ne. Problem je nekje na drugi strani, da pravzaprav še vedno po tolkem času v naši energetiki ni zavesti
in pa vedenja med regulirano in neregulirano dejavnostjo. To je pravzaprav, jaz bi rekel, mene osebno boli, zdaj kako njo boli, ne vem. Med nami je profesor Poredoš, profesor, cenjen profesor iz strojne fakultete, oziroma tudi predsednik sveta za energetiko pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti. Vete, Slovenska akademija znanosti je nekako malo nekje vedno v zadju, vendar se vedno gleda na njo, kot na tisti spirit naroda, ali bo prikimala nečemu ali ne. No. In moram reči, da so debate in razprave, ki jih vodi on, dost težke, na koncu pa konstruktivne. In na koncu imamo prvič, odkar smo člani Euroelektrika, tudi čast, da je med nami generalni sekretar gospod Hans Stenberger. Jaz se mu še posebej zahvaljujem za njegovo prisotnost današnjo in res se mu zahvaljujem, da se je udeležil tudi s kolegom, ki bo v naslednjem omizju predaval in mi upamo, da to ne bo zadnjič. Ne? No, jaz bi najprej dal uvodno besedo kolegu Enarju Kislu, ki je pravzaprav naš stalen gost in ima vedno neke novosti za nas, oziroma običajno do zdaj nam je predstavljala tiste stvari, ki so bile kasneje po naših dogodkih predstavljene. Tako da, pomembno pa je, da v svojih dogodkih, pač v svojih predstavitvih pove tudi tisto, običajno, kar je naše zrcalo. Enar, prosim. Hvala lepa, Franc. Vedno se z veseljem vračam na to zanimivo konferenco, ki me vedno tudi zelo intrigira in rad poslušam, kakšen je bil napredek storjen. Če se spomnite, sem lani občinstvo vprašal preprosto vprašanje, ali bi želeli raje poslušati jazz ali simfonijo. In seveda smo dobili različen odgovor od različnih ljudi, ampak to je jedro razprave o upravljanju energetskega sektorja. Če samo pomislite, kako se upravlja energetski sektor kot simfonija, kjer imate skladatelja oziroma dirigenta, ki pravzaprav odloča, kako se bo igralo, ali pa da imate igralce džeza, kjer vsak igra svojo melodijo, vendar pa mora vse skupaj nekako sopasti, zato da na koncu vse skupaj da lepo melodijo. Razprava glede upravljanja je torej razprava o tem, kdo odloča v energetiki. In rezultat teh dveh različnih načinov je tudi lahko zelo različen. Upravljanje energetskega in podnebnega sektorja v Evropski uniji je imelo več težav, če dalje več vprašanj se izpostavlja, sploh če vemo, kaj se je doseglo oziroma dogovorilo v Parizu in če vidimo, kakšni so sklepi, ki jih predstavlja Evropska komisija glede zasnove trga. Mislim, da bo več vprašanj, ki jih bodo podrobneje predstavili drugi govorniki iz posameznih pogledov. Sam pa bi vam želel izpostaviti nekaj tem, namreč tri teme, ki so na mizi, ko govorimo o upravljanju za nas obdobje naslednjih 5 do 10 let. Gre za vprašanja, ki niso tako izpostavljena v tistih pogovorih, ki se jih odrežujemo te čase.
Začel bom s priznanjem, da so tehnološke spremembe dan danes nekaj, kar bo močno vplivalo tudi na ekonomiko energetskega sektorja. Če pomislimo na širšo uporabo obnovljivih virov energije z čedalje nižjimi marginalnimi stroški in v osnovi stroškov, bo to pomenilo tudi nižje cene električne energije. Pozitivno gledano, to pomeni, da bo manj emisij CO2, imeli bomo tudi nižje cene elektrike. Vendar pa, če potem pomislimo na pojem in na cilj Evropske unije glede energetske učinkovitosti, potem z nižjimi cenami električne energije in energije, potem tudi izvedljivost teh investicij se zmanjšuje. To pa vpliva tudi na okvire, ki so danes postavljeni za investicije v energetsko učinkovitost. Torej moramo načeloma razmisliti o drugačnih načinih, kako bomo spodbudili potrošnika, da investira v energetsko učinkovite rešitve. Druga opaska, ki bi jo želel izpostaviti, zadeva spremembo na področju vozil in prevoza. Vesel sem res, da je bila komisarka Bulčeva danes z nami in da je spregovorila o spremembah, ki se dogajajo v njenem sektorju. Avtomobilska industrija bo bistveno vplivala na sektor električne energije v prihodnjih letih. Vprašanje je, kako bodo vlade upravljale ta prehod s trenutnega sistema na sistem, kjer bodo električna vozila v prihodnje lahko na nek način tudi hranilniki električne energije. Ta nova možnost bo ustvarila drugo logiko v energetski politiki. Danes je dojemanje, da električne energije ni mogoče hraniti in shranjevani. Čez 5 oziroma 10 let, s tem, ko bo več električnih vozil, bomo ugotovili, da je hramba električne energije vsekakor mogoča. Kako se bo potem to odražalo na upravljanju in na predpisih in okvirih Evropske unije in nacionalnih politik, pa še ostaja vprašanje. Tretje vprašanje, ki vam ga želim zastaviti, oziroma tretji izziv, pa izhaja iz trenutne logike upravljanja električnega sektora oziroma sektora električne energije. Vsi poznamo razprave o multidizajnu, o večplastni zasnovi in glavna razprava se vrti glede tega, kako upeljati mehanizme povračila stroškov. Če bomo plačevali za zmogljivosti v eni državi, v drugi, oziroma obratovalne podpore v eni državi, v drugi pa ne, potem bomo pravzaprav s tem imeli neenako konkurenco med dvema državama. S čedalje večjo integracijo evropskih trgov pa bomo najverjetneje videli, da bo trgovanje, da bo prišlo do sporov pri trgovanju z električno energijo med različnimi evropskimi državami. Kako naj zajamčimo, da bo obstajal pošten okvir za trgovanje z elektriko in da bo ta okvir ostajal tudi v prihodnje in da ne bo negativno vplival na trge električne energije, na investicijske odločitve in tudi na vsakodnevno delovanje. To so trije izzivi, ki jih sam vidim kot izzivi, ki se porajajo in s katerimi se bodo vlade morale ukvarjati. Morda ne še danes, ampak čez kakšne 2 ali 3 leta in z njimi se bodo morale potem tudi spoprijeti in jih reševati čez 5 ali 10 let. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pozval našega kolega, našega prijatelja, Jean-Michela Glašala, da nas impresionira s svojimi idejami, tako kot vsako leto.
Dame in gospodje, COP21 in energetska unija, a je to nekaj, kar je cool ali je to nekaj, kar ni cool? To je vprašanje, ki sem si ga zastavil tudi takrat, ko me je ugrabil Franc včeraj, ko sem moral zapustiti Toskano. A je to cool ali ni cool? Seveda je cool. Spravilo se je 200 držav in se dogovorilo, da bodo začele izvajati dogovor aprila, med aprilom 2016 in 2017. Dogovorili so se za 2 stopinji zmanjšane, torej dogovorili so se za cilj 2 stopinj in dogovorili so se tudi o metodologiji in pravilih. Prvi pregled bo zajel leto 2023 in potem do konca do leta 2028. To je zelo cool za energetsko unijo, začelo se je dobro. Tako Evropska unija kot tudi države članice so se zavezale, da bodo to izvajale in da bodo to tudi stalno pregledovali od 2020 do 2030. Poleg tega so se zavezale cilju 2 stopinj, kar gre zelo dobro z roko v roki cilji za 2020 in za 2030, ki si jih je zastavila Evropska unija. Poleg tega bo že naslednji teden začel veljati COP sporazum za Evropsko unijo in kmalu bo prišlo do pregleda za 2023, ali in to tudi pomeni, da nam zdaj ni treba ničesar storiti, ker imamo zastavljene cilje do leta 30 in pregledi bodo pa samo do 28, torej nam ni treba ničesar storiti, vse se je dobro začelo. V redu, cilj je 2 stopinji, to gre z roko v roki z našimi prejšnjimi cilji. Ampak cilj 1,5 pa ne gre dobro z roko v roki s cilji in imamo predsednika v COP21 preko Francije. Kaj bomo naredili za ostale cilje do leta 2011, ali bomo ignorirali to, da smo se taj prezavezali za 1,5 stopinj in se enostavno posvetili 2 stopinjama. Nihče pravzaprav ne ve, da kako bo izveden ta proces. In kaj bomo naredili za prvi pregled leta 2023? Se bomo držali ciljev, ki jih imamo danes do svetovne konference leta 2028. Če bomo to naredili, potem bo EU izginila iz radarskih zaslonov, ker bomo enostavno zastali med letoma 2016 in 2028 in potem bomo pa res šli od mrzlega k zelo mrzlemu, od cool k zelo mrzlemu. Kaj so pravzaprav glavni izzivi, ki niso tako cool? Evropa se je zavezala za pregled izvajanja ciljev v obdobju 2020-2030. Kako bomo to naredili? Energetska unija je samo politični koncept, nima pa nove inštitucije, tako da kako bomo te preglede izvajali? Poglejmo si 5 izzivov za energetsko unijo. Najprej je to steber za varno oskrbo s plinom. Imamo kar nekaj podcastov na naši šoli. Eden od njih pravi, da Tusk, ki je predsednik Evropskega sveta, je ključen za energetsko unijo in da je to tudi ključno za oskrbo s plinom. Kaj je najboljši prijatelj oskrbe
s plinom za države danes. To je notranji trg EU, ampak poglejmo si realnost. Ko imajo države članice zelo močno politiko za oskrbo s plinom, potem imajo zelo slabe politike za oskrbo s plinom na notranjem trgu, kar torej ne deluje dobro. Drugi izziv je pilar SOS Power, torej renacionalizacija. Torej spet, kaj je najboljši prijatelj oskrbe z elektriko? To je regionalizacija, načrtovanje omrežij in sistemske operacije. Ampak kakšna je realnost? Takrat, ko imajo države članice močno politiko za oskrbo z elektriko, imajo slabe politike za regionalizacijo, tako kot v Franciji in v Združenem kraljestvu. In to ni tako cool. Poglejmo naprej. Tretji izziv. Oblikovanje trgov. Kako priti do notranjega trga? Kako premagati vse meje? Kako zagotoviti dekarbonizacijo energetskega sektorja? To je vse lepo in prav, ampak takrat, ko države članice investirajo v dekarbonizacijo, oziroma vprašamo se, kje države članice investirajo v dekarbonizacijo? Nikjer. Potem je tu še distribucijska generacija in pro Sumeri kot stranke, ki želijo biti proaktivne, ampak kje so prijatelji sodelovanja na notranjem trgu? Nikjer jih ne moremo najti in niso konsistenti z notranjim trgom. Kje so okviri za distribucijski sektor in za prenosni sektor? Digitalne platforme za prodajo na drobno. Googleization je vstopila v na primer upravljanje avtomobilov. V 10 letih bomo gotovo imeli že avtomobile brez voznikov, ampak kje so podobni rezultati za energetsko industrijo? Kje je tukaj digitalizacija? Po mojem to ne deluje. Naj zaključim. Ja, COP21 je cool, seveda je to super, sploh v primerjavi s tem, kar se je dogajalo v preteklosti, ampak za prihodnost lahko oblikujemo še vedno veliko energetskih unij. Energetska unija je cool do leta 2030, rajši bi rekel, da gre za postopno ohlajanje. Ker sem akademik, lahko tudi pogledate revijo. Zelo sem ponosen, da sem njen glavni urednik. Je revija največjega energetskega združenja in ekonomiko. Poleg tega sem že napisal 15.000 Twitterjev. Samo 3 sekunde je potrebno, so potrebne, da pogledate, kaj mislim. Če nimate teh 3 sekund na razpolago, je potem boljše, da vse skupaj pustite in grete kar ribarit. Hvala lepa. Se pravi, jutri lovimo ribe, ne? Peter, jaz bi te prosil za svojo predstavitev. Hvala lepa, gospod predsedujoči, gospe in gospodje. Veliko veselje mi je, da sem lahko tukaj in seveda bom skušal biti čim krajši. Franc je prosil, naj pokomentiram dobavo, varno dobavo z energijo bolj v regionalnem kontekstu, na področju jugovzhodne Evrope in tudi v kontekstu
odnosov s podnebnimi spremembami. Torej, in da naj to storim v 10 minutah, hkrati pa se dotaknem še elektrike in plina. Precejšen izziv. Glavni komentarji se bodo nanašali tako energetskega oziroma električnega sektorja, kot tudi plina v regionalnem kontekstu. Glavno sporočilo mojih komentarjev danes za vas in za vse prisotne bo, da če oblikujete, ko oblikujete energetski koncept v Sloveniji, slišal sem, da to pravkar počnete danes zjutraj, bi bilo moje sporočilo naslednje. Ko razmišljate v kontekstu širšega regionalnega sodelovanja in večje regionalne integriranosti, nasprotju z napram nacionalnim rešitvam, potem vas lahko to regionalno sodelovanje podpre pri rešitvah, ki so bolj prijazne za okolje, hkrati pa so tudi stroškovno učinkovitejše. Vem, da je regionalno sodelovanje zahtevna tema. Tukaj gre za zaupanje, gre za to, da se verjame sosedom. Ne govorim tukaj o celotni Evropski uniji, govorim bolj o regionalni konstelaciji, ampak kot boste videli iz moje predstavitve, sem prepričan, da ko povežete države, da ko sodelujete prek meja, da to pravzaprav prinaša sabo koristi tako za okolje, kot tudi za stroškovno učinkovitost. Prihajam z Madžarske in ko pridem čez mejo, vidim potem zadnji steber kilovatni steber elektrike, ki sodi na naš področje in mislim, da je bilo res lepo, če bi bile električna omrežja, kot tudi plinska omrežja naših držav povezana in integrirana. Torej, varnost dobave, električne dobave je zelo daljnosežno vprašanje in na kratki rok je seveda naš električni sistem zelo zanesljiv, ampak daljnoročno je gledano, je treba pogledati, kakšna je zadostnost, sistemska zadostnost, tržna zadostnost in kakšen je dostop do primarnih goriv. Če si pogledamo stvari bolj oddaleč, torej bolj z vidika jugovzhodne Evrope, ko govorimo o mrežni kapaciteti, zdi se mi, da obstaja močno notranje omrežje na Zahodnem Balkanu, na Hrvaškem in v Sloveniji, skratka nekdanje Jugoslavija, ima zelo zanesljivo prenosno omrežje, ima zelo dobro investicijsko okolje v prenosno omrežje, to ste nedavno vzpostavili, imate tudi finančno zdrave TSO-je, imate tudi verodostojne regulatorje, tudi ti so danes z nami za mizo, potem imate tudi pomembne razvojne projekte, ki zadevajo PC1-2, kmalu vas bodo povezali prek Črnogore tudi z Italijo prek kabla in tudi nadaljne investicije se odvijajo v Črni gori, v Srbiji, v Bosni in tako naprej. Zato mislim, da je tukaj investicijsko okolje za prenosno industrijo zelo dobro v tej regiji in dobre prenosne zmožljivosti so pa seveda tudi zelo pomembne za integracijo obnovljivih virov energije, kar je pomembno za okolje in podnebje. Torej, mislim, če bo se ta regija odločila, da bo okrepila medsebojne povezave in da jih bo povezala še z drugimi državami bolj na vzhodu, kot je Bolgarija, Srbija in tudi bolj na severu prek Madžarske in Slovaške, da bo čezmejno sodelovanje in to regijsko sodelovanje v električnem sektorju ponujalo še veliko več varnosti
aktivnosti na področju oskrbe z energijo v tej regiji. Mislim, da so pravzaprav vsi pogoji za to že na voljo. Treba je le še nekaj dodatnih investicij v omrežje, ki pa ste jih tako ali tako že načrtovali. Če si pogledate pa zadostnost proizvodnje energije, glavno vprašanje zame je, ali razmišljate v nacionalnem kontekstu ali bolj v regijskem kontekstu. Kajti zdi se, da je investicijsko okolje v nekaterih državah manj naklonjeno proizvodnje energije, sočasno pa vse nekdanje jugoslovanske države imajo zelo ambiciozne razvojne načrte za proizvodnje energije, včasih z enotami, ki so večje od trga samega, tako da bi lahko dobavljali tudi drugam. Zato mislim, da je tukaj treba biti skrben, da se ne bo gradilo pretiranih zmogljivosti, bolje bi se bilo uskladevati, močneje uskladevati v celotni regiji in tudi prilagajati projekte. Vem, da je to zelo težavno, ampak vse tako se zdi po analizi. To velja tudi za izbiro glede mešanice goriv. Sedaj govorimo o COP 21, o dolgoročni dekarbonizaciji, razogličenju, ampak če se dejansko pogledate, kakšni so investicijski načrti v proizvodnjo energije v tej regiji, vidite veliko proizvodnih obratov, ki temelijo na premogu in na plinu. Vsaj od zunaj s kolegi vidimo tukaj, da je nastopil pravi čas za izbiro med oglično intenzivnimi možnostmi in bolj energetsko obnovljivimi možnostmi. In menimo, da bi tukaj lahko zavzeli regionalni pristop, pristop regionalne integracije, tudi na področju vetrnih in sončnih elektrarn. In treba je vedeti tudi, da prožni obnovljivi viri, še zlasti hramba, hidrohramba, lahko obveljajo za konkurenčno prednost za to regijo. Hkrati lahko na ta način bolje uravnotežimo dobavo in oskrbo v bolj oddaljenih državah. Če bi tukaj delovali regionalno in se odločili za razogličenje in namesto, da se odločamo za bolj nacionalne politike, ki so bolj oglično intenzivne, seveda zato potem je treba sprejeti zelo odločne politične odločitve. In če boste sedaj odločili za pravo odločitev, bo ta potem veljala naslednjih 30 ali 40 let. Še dva komentarje glede zemeljskega plina. To je pomembna tema, podtema, ki zadeva varnost oskrbe v tej regiji iz več razlogov. Kajti, če si pogledate ta zemljevid, vidite, kaj bi se zgodilo s ceno plina v tej regiji, če bi izkusili, da bi nas Rusi za en mesec odklopili za dobave. To tveganje je bilo lani višje. Danes imamo pravzaprav prekomerno oskrbo s plinom, tako da se zdi, da to tveganje ne obstaja, ampak ne glede na to, če bi samo simulirali to vrsten odklop, potem vidite, da bi države v jugovzhodni Evropi, ki so označene z rdečo, bile veliko bolj prizadete kot države, ki so bolj oddaljene delih Evropske unije. Tako da obstaja utemeljena skrb glede oskrbe s plinom. Kaj lahko storimo, da bi to oskrbo izboljšali, da bi bila varnejša in stroškovno učinkovitejša? Mislim, da imamo tukaj dokaj jasno izbiro in jasne možnosti. Nekatere dejansko predstavljajo sestavine podnebne politike, naprimer UVV. Na Balkanu se je sedaj odločil, ali bodo nadgradili nove plinovodske cevi, ali bodo potem gradili tudi nove, novo infrastrukturo za shranjevanje in zajemanje ogljika, ali se naj bi postavil celotno novo omrežje.
Če se odločite za plin, imate še vedno težavo s tem, da ste odvisni od Rusije, torej domača proizvodnja plina, viri LNG-ja v regiji, izvajanje fizičnih povratnih tokov, potem tudi odpravljanje izkrivljanj. Z vidika visokih in neupravičenih tarif za prenos plina, vse to so elementi, ki vplivajo na varnost oskrbe v regiji. Vemo tudi, da kadar so ta kombinacija politik za uvedbo novih virov in novih infrastruktur lahko pomaga državam pri zmanjševanju odvisnosti, hkrati pa jim lahko pomaga tudi pri zagotavljanju popustov za oskrbo s plinom. To vidimo tudi v baltskih državah, pa tudi v Litvi, na primer, v Ukrajini vidite, da je oskrba s plinom celoti povezana s povratnim tokom, pa tudi na Madžarskem bi lahko dejansko prestrukturirali plinsko industrijo na ta način, da bi potem to privedlo do večje oskrbe s plinom, večje varnosti oskrbe s plinom in tudi nižjih cen. Skratka, če se ozremo preko meja, vidimo, da v določenih koncih Evrope že obstajajo pozitivne izkušnje s tem. Sedaj, če si pogledate zemljevid Evrope, vidite, da izvajanje projektov na področju prenosa plina in povratnega toka, da pravzaprav zaostajajo na območju jugovzhodne Evrope. Predvsem zaostajamo pri izvajanju teh projektov povratnega toka, ampak če se zastavite vprašanje, kaj storiti z plinsko infrastrukturo v tej regiji, lahko rečete prav, izvedimo vse projekte, ki so v skupnem interesu in ki so navedeni na seznamu Evropske unije. Če to storite, lahko pokažete, da številne druge države v tej regiji lahko bistveno znižajo svoje cene in tudi bolje integrirajo svoj plinski sistem z evropskim. Ampak težava je v tem, da če izvedete vse te projekte, je to lahko zelo drago. Obstaja sedaj regijski projekt, ki se imenuje CISEC, torej sodelovanje na področju energetike v jugovzhodni Evropi. Tukaj ta projekt vodi Evropska komisija in cilj tega projekta je opredeliti minimalni nabor plinske infrastrukture, ki bi bila potrebna za to, da bi bila korist integracije plinskega trga v tej regiji čim večja. Mislim, da bi bil ta pristop pravšnji in moje sporočilo bi bilo, da bi to vrstne projekte in to vrstni pristop resnično podprl. Namreč dobro je, bi bilo opredeliti tisto infrastrukturo, plinsko infrastrukturo, ki ni zelo cenovno intenzivna, hkrati pa lahko bistveno prispeva k tej regiji. Ta projekt, po mojem, bi bilo mogoče še dodatno razširiti, zdaj pa vsekakor se mora regija vključiti v razprave o tem, kako bi se ta nabor projektov v tem načrtu lahko dejansko izpeljal. Vse te dejavnosti dejansko že tečejo, pa tudi nekateri drugi projekti so v teku. Kar zadeva za Evropo in za celotni plinski sektor, glavni cilj oziroma glavni izziv je sedaj izziv Rusije z gradnjo severnega toka, to pa lahko zelo bistveno vpliva tudi na razvoj plinskega trga v tej regiji. Mislim pa, da je to vprašanje nekaj, kar dejansko močno presega področje današnje razprave, tako da se bom ustavil za temi sporočili. Hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala za vašo predstavitev. Imam samo eno kratko vprašanje, ampak ga bom zastavil na koncu. Ki bo predstavila pogled z druge strani meje na nas in pa tisto, kar pravzaprav, za katero mi
pogosto ne vemo, kaj se dogaja v Rusiji, največji partner, energetski partnerici Evrope. Hvala lepa, v čast in veseljem je, da sem tu že drugič in da lahko sodelujem na tej konferenci. Delam na Znanstveno-raziskovalnem inštitutu za energetiko akademije, Ruske akademije znanosti. Imamo zelo, upravljamo zelo kompleksnimi modeli in sicer kombiniramo različne modele med seboj in kadarkoli predstavljam rezultate, so ti rezultati posledica tega kompleksnega sistema modelov modeliranja, ki smo ga razvijali skoraj 30 let. Naj začnemo z izzivi za ruski energetski sektor. Potem pa bom govorila o naših odzivih na te izzive in povedala tudi nekaj o podnebni politiki. Glavni izzivi za ruski energetski sektor, tu bi morala najprej povedati, da od leta 2005 je vloga tega sektorja v našem gospodarstvu zelo močna. V letu 2000, na primer, to ni bilo tako, ampak v zadnjih 10 letih je situacija naslednja. Delež energetike predstavlja 30% našega BDP-ja in polovica našega državnega proračuna. Nafta in plin predstavljajo 1/3 vsega izvoza energije iz Rusije. Torej, situacija je precej kompleksna, kajti gospodarstvo v Rusiji je trenutno v recesiji. Edina dobra stran tega je, da se je ojačala pozicija rublja pred 2 letoma, menjalni tečaj se je ojačal in energetski delež se je izboljšal. Stroški za proizvodnjo energije so v glavnem izračunani v rubljih. In če potem apliciramo menjalni tečaj, potem lahko vidimo, da so stroški 2-krat zmanjšali. Zaradi tega je naša konkurenčnost kljub recesiji našega gospodarstva zelo visoka. Ampak recesija je še vedno tu in to je največji izziv tudi za energetski sektor. Drugi pa je zasičenost notranjega trga. V Rusiji so različna proizvodna podjetja zelo močna in Gazprom je moral zmanjšati svojo lastno proizvodnjo, kajti ojačali so se drugi individualni proizvajalci plina. Ti so zdaj močnejši zato, ker je Gazprom primoran prodajati plin na notranjem trgu po reguliranih cenah, medtem ko ostali proizvajalci lahko prodajajo svoj plin po cenah, kot sami želijo. Seveda uporabljajo nižje cene in Gazprom nima več monopola na notranjem trgu. Seveda pa so tu še zunanji izzivi. In vemo, da so se zmanjšale cene nafte, zaradi česar je prihodek iz tega naslova zmanjšan. Okolje torej ni preveč ugodno za našo plinsko industrijo, nasplošno. Glede nafte, proizvodnjo nafte bomo lahko v Rusiji ohranjali na sedanji ravni, ki je 525 milijonov ton na leto.
Bojim pa se, da bodo potrebna dodatna vlaganja za to, da bi lahko vzdrževali to raven proizvodnje nafte. Kajti večina virov se je osušila, če se lahko tako izrazimo, zato potrebujemo novo obdavčenje, nov davek in novo strukturo. V Rusiji se seveda lahko odkrijejo nova naftna polja, ampak to seveda predstavlja izziv pred sektor, tako kar se tiče notranjih, kot tudi zunanjih trgov. Kar zadeva Azijo, tudi ta je neke vrste grožnja, kajti naš ko smo morali premakniti naše središče od Evrope na Azijo, smo to naredili z Kitajsko. Podpisali smo pogodbo in začeli izvajati projekt, in sicer sibirski plinovod med Kitajsko in Rusijo. In ta projekt se bo izšel, če bo cena sodčka nafte $100, ampak vemo, da je cena zdaj veliko nižja. Zaradi tega Gazprom zdaj ne zanima toliko izvoz plina na Kitajsko. Tako da imamo izzive na severu in na vzhodu in na zahodu naše države. Zato moramo prilagoditi našo izvozno politiko. Glede ravnovesja, plinskega ravnovesja v Evropi, če povem pošteno, izračuni kažejo, da po vseh scenarijih Rusija ostaja glavni dobavitelj za evropski trg. Saj kljub devalvaciji rublja stroški ostajajo nižji od potencialnih dobaviteljev, ki so kot neka alternativa ruskim. Proizvodnja v Evropi se je zmanjšala. To je ta manko se nadomešča z LNG-jem iz drugih držav. Torej lahko rečemo, da se pomankanje oziroma zmanjševanje notranje proizvodnje nadomešča z alternativnimi dobavitelji. Torej gre za neke vrste diversifikacijo. V Evropi je povpraševanje relativno stabilno. Srednjeročno lahko tako tudi ostane, ampak če analiziramo to, kar se dogaja z potrošnjo energije v Evropi, vidimo, oziroma porabo energije v Evropi, vidimo, da Evropska unija si pač prizadeva doseči svoje cilje, ampak potem se bo poraba plina zmanjšala. Zaradi tega bi verjetno povpraševanje po plinu morali oceniti nižje in je ta scenarij tu na tej prosojnici preoptimističen. Zdaj pa naj se posvetim še odzivom v Rusiji na to, kar se dogaja. Nekako smo se prilagodili. Prilagodili smo se tudi evropskemu plinskemu trgu. Z Evropo sicer imamo dolgoročne pogodbe, ki nam omogočajo, da povišamo naš izvoz. Hkrati pa ohranjajo nek minimalen izvoz. Ker pa je trg že zasičen, verjetno ne bo prostora za nove dobave do leta 2025. To bi morala omeniti tudi to, da smo se v zadnjih petih, sedmih letih smo si prizadevali
za ponovno pogajanje o formulah za izračun cen. Doseženo je bilo veliko popustov, ki so bili vključeni v te formule. Med 2009 in 2015, torej za 6 let, smo se ponovno pogajali o 60 plinskih pogodbah z več kot 30 strankami. Izračuni, ki temeljijo na carinskih analizah in na našem modelu, Nexant, ti izračuni kažejo, kakšne so pogodbene cene, in če jih primeramo z cenami pred krizo, vidimo, da je Gazprom že dal 25% popust glede na cenovne formule izpred krize. Danes torej, oziroma 25. februarja 2016, lahko vidimo, da International Monitoring Fund je pokazal, da je bila cena na termalno enoto $68 za termalno enoto, $6.8 za termalno enoto. 4,8 dolarjev na termalno enoto je enako $170 na kubični meter, kar je precej konkurenčna cena, če to primerjamo z $12 na termalno enoto izpred nekaj let. At least twice. Torej, Rusija ostaja največji dobavitelj plina za Evropo. Za naslednjih 12-15 let ne vidimo kakšnega premika proti vzhodu. Azijski trg bo za Rusijo sicer pomemben pri povečanju prihodka iz izvoza, vendar bo evropski trg ostal tisti stabilni faktor v tem portfelju. Kar zadeva nafto in izvoz v Azijo, ta je bolj privlačna pot za nas in nekako se premikamo od dobave Evropi proti Aziji in naša dobava na evropski trg se bo zmanjševala. Torej vidimo med Evropo in Rusijo odnos, ki je med sebojno odvisen, kakšnih kreditivnih alternativ ni. Rusija ima še vedno zelo močan delež na trgu, kajti kot sem že omenila, so cene še vedno zelo konkurenčne, naše cene. Imamo konkurenčno prednost pred novimi dobaviteljimi, še zlasti, če se primerjamo z vzhodno afriškimi dobavitelji in dobavitelji ZDA in Kanade. Če bi naredili primerjavo, bi bil na prvem mestu alternativnih dobaviteljev Alžirija, Katar in šele potem ZDA in Kanada, Norveška. Seveda govorimo o LNG-ju in šele potem bi bil tu vzhodnoafriški dobavitelji.
Evropa torej lahko nadomesti ruski plin, vendar to lahko stori samo po veliko višjih cenah. Zdaj pa še nekaj o mednarodni politiki za podnebne spremembe. Povedala vam bom, kako se Rusija tu vključuje v to situacijo, v te tokove. Verjetno bi morala na začetku povedati, da je na nacionalni ravni že veliko držav uvedlo sistem za trgovanje z emisijami, to ni nič novega. Vendar pa je še vedno vprašanje, ali na globalni ravni ta sistem trgovanja z emisijami lahko dejansko še bolj razvijemo. Glede na ruski Worldwide Fund je sporazum podpisan v Parizu neutralen za Rusijo. Rusija ne bo donatorka, vendar tudi ne bo dobivala pomoči. Rusija želi zmanjšati stopnjo toplogrednih plinov za 35-30% do leta 2030, to je vključeno tudi v zakonodajo, vendar se mnogim zdi, da ta cilj ni dovolj ambiciozen, kajti leta 1990 so bile ruske emisije zelo visoke, Sovjetska unija je imela zelo močno industrijo, ker pa to ni več tako, bi se toplogredni plini oziroma njihove emisije lahko še bolj zmanjšale. Sporazum iz Pariza lahko stimulira Rusijo, da dela na svoji lastni strategiji za zmanjšanje onesnaženosti, torej za dekarbonizacijo. In novi ukrepi na mednarodni ravni bodo verjetno postali učinkoviti v obdobju med leta 2020 do 2025. In tako imamo tudi mi dovolj časa, da spremenimo naše modele, tako da bi se spremenilo to ravnovesje oskrbe z energijo na globalni ravni. Glede na podnebno politiko in glede na sporazum iz Pariza bo do bistvene spremembe, prve bistvene spremembe nastopile že v naslednjih 10 letih. Izvajanje naših nacionalnih načrtov za zmanjšanje emisije pa zaenkrat ne bo privedlo do večjih zmanjšanj in tudi nacionalni cilji niso dovolj visoki, da bi nas res spodbudili, da bi bistveno zmanjšali naše emisije. Ti cilji morajo biti bolj ambiciozni. Naša raziskava, ki to potrjuje, še ni objavljena, vendar so naši analitiki nekako povzeli vse nacionalne načrte in kaže, to prišli do zaključka, da do leta 2030 še ne bomo stabilizirali globalne emisije CO2. Upamo, da bodo novi nacionalni načrti bili bolj ambiciozni, bolj strogi. In naj na koncu še enkrat poudarim, da je sicer se ruski sektor, energetski sektor znašel v neugodnem okolju, pa vendar se to ni odrazilo v bistvenih spremembah v ravnovesju, kajti ruski dobavitelji so še vedno najbolj zanimivi za Evropo. Sodelovanje med Evropo in Rusijo je gospodarsko vzdržno in tako naj bo tudi v prihodnje. Glede pobud, podnebnih pobud pa menimo, da bi jih morali še naprej razvijati, tako da bi res dosegli bistveno zmanjšanje v emisijah CO2. Hvala lepa. Hvala lepa za polno informacije, ki
so plot res strokovnih analiz in pa na katerih se da tudi ogromno, ogromno ocen narediti. Jaz bi zdaj povabil Zoran tebe, da nam predstaviš svoj del. Lep pozdrav tudi z moje strani. Hvala za povabilo. Iskrene čestitke organizatorjem in seveda tudi Ljubljani zeleni prestolnici. Pariški sporazum, predstavitev nadaljne aktivnosti v kratkem. Pariz ni konec poti. Pariz je začetek poti, dolge in zahtevne poti. In sicer poti v brezoglično družbo, v trajnostni razvoj. To je izredno pomembna pot, ki jo sporoča Pariški sporazum. To je dober načrt za planet. Poslanstvo Pariškega sporazuma je mnogo širše, kot pove samo ime. Gre za novo paradigmo trajnostnega razvoja. Sam načrt je eden izmed najpomembnejših dokumentov, ki so jih Združeni narodi sprejeli v zadnjih desetletjih. Zagotovo bo trasiral pot za naslednjih nekaj desetletij, če ne celo do konca tega stoletja. Imenujemo Pariški sporazum zgodba o upanju. Gre za izreden izziv, a gre hkrati za zelo veliko zgodovinsko priložnost in generacijsko odgovornost. Ali kot je zapisal papež Frančišek v svoji podnebni encikliki tik pred Pariško konferenco, all is not lost. Human beings, while capable of the worst, are also capable of rising about themselves, choosing again what is good and making a new start. Ali kot je poudaril tudi predsednik Obama v svojem uvodnem nagovoru na Pariški konferenci. We are one of the first generations to feel the impact of climate change and probably the last to do something about, serious something about it. Pariški sporazum odpira na tisoče dobrih idej in priložnosti. Toda zahtevo bo proaktivno delo vseh. Politikov, znanstvenikov, ekspertov, gospodarstva, nevladnih organizacij, široke javnosti, skratka vseh. Vsak sektor bo moral izpolniti svoje poslanstvo. Tudi energetika verjetno večji delež kot nekateri drugi sektori. In temu je zagotovo namenjena tudi današnja konferenca. In ključno z energetiko vsi sektori pričakujejo in potrebujejo pravočasen, trden in zanesljiv politični signal, da bodo lahko trajnostno investirali. Za trajnostni investicijski cikl ti potrebuješ pravočasen signal, da se ne podaš v investicije narobe, prepozno ali da se podajaš drugače, kot si si zastavil. In na to pot bomo povabili tudi podnebne skeptike in spreobrnili tiste, ki podnebnih sprememb ne priznavajo, ki jih celo zanikajo, oziroma tiste, ki se bodo še naprej želeli oklepati starih, preživelih, razvojnih vzorcev. In takšnih je verjetno kar veliko preveč, po mojem tudi v Sloveniji. Marsikdo izmed vas se bo spomnil Sere Palin, podpredsedniške kandidatke v času predsedniških volitev v Ameriki leta 2008. Ko so jo vprašali, ali je polarni medved ogrožen pred podnebnimi spremembami, je nonšalantno odgovorila. Come on, polar bears are not endangered, they are just unlucky. Za takšne skeptike gre. Nazaj k Pariškemu sporazumu. Temelji Pariškega sporazuma so, je pravno zavezujoč, je univerzalen instrument.
Vsebuje dolgoročen podnebni cilj 2 stopinj Celzija in aspiracijski cilj za 1,5 stopinje Celzija. Torej ohranitev porasta globalne temperature pod te dve stopinji Celzija. Vsebuje 5-letne ambiciozne cikle za zmanjšanje emisij toplogrednih plinov, vsebuje določila za transparentnost in spremljanje doseganja ciljev in zavez. In vsebuje zelo pomembno finančno in drugo pomoč državam v razvoju. Ambiciozen sporazum. Gre za dolgoročen cilj omejitve globalnega povečanja temperature pod 2 stopinji Celzija in aktivna aspiracijska prizadevanja za omejitev pod 1,5 stopinjo Celzija. Neto ničelne emisije toplogrednih plinov naj bi bile dosežene že v drugi polovici tega stoletja. Upajmo, da bo temu tako. Pravno zavezujoče zaveze pogodbenic, ki jih imenujemo NDCs ali National Determined Contributions, naj bi zagotovile nadgrajevanje te ambicije vsakih 5 let v obliki 5-letnih ciklov. In globalen pregled ciljev naj bi se dogajal vsakih 5 let, z začetkom v letu 2018, ko bi morali povečati svojo ambicijo za prihodni 5-letni cikl. Transparenten sporazum. Vse pogodbenice sporazuma morajo zagotoviti svoj prispevek k globalnemu cilju in tudi seveda slediti svoj napredek glede izpolnjevanja teh ciljev in zavez skozi monitoring, reporting and verification, in ta pravila se morajo zdaj pripraviti v telesih konvencije oziroma pariškega sporazuma v naslednjih letih do leta 2020. Pošten sporazum. Določila glede pomoči za ranljive in najmanj razvite države. Cilj, obljubljen cilj za mobilizacijo 100 milijard ameriških dolarjev na leto do leta 2020, potem pa premislek do leta 2025, ki bi bil nadgrajen s povečanim novim ciljem za več sredstev, za večjo pomoč v naslednjih letih po letu 2025. In ta pošten sporazum vsebuje tudi obljubo o povečanju administrativne sposobnosti, usposobljenosti v državah v razvoju in pa za prenos ustreznih tehnologij v države v razvoju. Časovnica. Evropski svet, svet ministrov za okolje, svet ministrov za zunanje zadeve je ta prvotni premislek ali prvi premislek že naredil pred kratkim. Zdaj aprila sledi slovesen podpis pariškega sporazuma v New Yorku, in sicer 22.4., ki se ga naj bi udeležili po možnosti na najvišji ravni predsedniki vlad in držav. Z naše strani se ga bo udeležil in podpisal v imenu Slovenije predsednik vlade dr. Miroslav Cerar. Leta 16 gre za pospešitev aktivnosti za ratifikacijo, ampak nekje med 17 in 18 naj bi sporazum že poskušali seveda v skladu z nacionalnimi postopki tudi ratificirati. O ratifikacijskem načrtu ali časovnici se bomo v EU in državah članicah kmalo dogovorili. Komisija bo poleti pripravila poseben sklep, poseben dokument, ki bo zastavil časovnico za ratifikacijo v EU in državah članicah. Leta 18 naj bi naredili dialog na globalni ravni, kjer bodo ocenjeni skupni napori. Do takrat naj bi tudi Intergovernmental Panel for Climate Change pripravil tudi analizo, kaj pomeni prehod na 1,5 stopinje Celzija, ki jo bomo takrat seveda upoštevali in pripravili dokončne zaveze do leta 2020, ko naj bi po ratifikaciji začel podnebni sporazum veljati, in leta 2023 nov globalen pregled zavez pariškega sporazuma. In še na koncu stališče Slovenije do pariškega sporazuma. Slovenija deli stališče EU in držav članic, da je sprejetje pariškega sporazuma zgodovinski uspeh. Meni, da je to ambiciozen načrt, da je nujen načrt na poti v trajnostni razvoj in nizkooglično družbo, je univerzalen dokument, je dolgoročen, je pravno zavezujoč, je uravnotežen in pošten dokument in vključuje vse pogodbenice in vse sektorje. Kar je pomembno, saj prejšnji dokumenti, Kyotski protokol je zajemal samo majhno število, zelo majhno število držav, posebej v drugem obdobju od 2013 do leta 2020.
Slovenija prav tako deli stališče EU in držav članic, da je potrebno takoj po podpisu pripraviti časovnico za čim hitrejšo ratifikacijo sporazuma. Zaenkrat so ratifikacijo oziroma acceptance najavili samo Združene države Amerike, ker želi Obama, predsednik Obama, seveda upredal spraviti ratifikacijo prej, preden se bodo zgodile predsedniške volitve konec tega leta. Drugi še ratifikacijskih datumov niso sporočili. Tudi EU in države članice, ne, kot sem povedal, bo ta načrt pripravljen šele poleti. In še stališče Slovenije do podnebno-energetskega okvira do leta 2030. EU in države članice morajo aktivno nadaljevati s pripravo zakonodaje za podnebno-energetski okvir do leta 2030. Vemo, da je lansko leto komisija pripravila samo eden prvi dokument za sektorje, ki so vključeni v shemo trgovanja s toplogrednimi plini. Letos poleti bo pripravljen nov dokument, predpis, ki potem tudi deli breme med države članice za sektorje, ki niso vključeni v trgovanje in v institucijah EU, v institucijah sta za to zadolžena svet in pa Evropski parlament, je potrebno intenzivirati razpravo in opraviti pospešeno sprejetje celotne izvedbene zakonodaje, ne samo za paket 2030, ampak zakonodaja je mnogo, mnogo, mnogo širša, ne samo na področju podnebja in energetike, transporta, kot je danes komisarka razlagala, in mnogo, mnogo širše teh predpisov, dokumentov bo bistveno, bistveno več in vsi seveda bi morali biti pospešeno sprejeti. In to bi bilo vse. Hvala za pozornost. Zvon, hvala ti lepa za res izčrpno predavanje. Ampak eno vprašanje. Jutri je sobota. In kolega bi rekel, a grejo naj fanti loviti ribe ali ne? Povej, ali naj gredo ali ne? Jutri, samo jutri še. Daniel, beseda tvoja. Hvala lepa. Hvala ti lepa. Super, super. Lep pozdrav vsem v imenu Direktorata za energijo in Ministrstva za infrastrukturo. Dragi Franc, hvala lepa za povabilo na ta prestižen dogodek. Čestitam ti za takšno udeležbo, ki si jo zagotovil na najvišjem nivoju. Res impresivno, moram priznati. Jaz sem se na tale dogodek pripravil brez predstavitve, v bistvu samo z besedami, kar ne pomeni, da je Kovačeva kupila zmerom bosa. Se opravičujem za metaforo, ki je najbrž ne bo dalo prevesti. Mi pa daje eno priložnost, da se odzivam bolj prožno na razprave, že, ki so bile podane. Več ali manj vsi se zavedamo, da tule prisotni, razen verjetno tujih gostov, da v Sloveniji pripravljamo krovni strateški energetski dokument, tako je danes je bil že večkrat omenjen energetski koncept Slovenije. To ni edini strateški dokument, ki se ta moment pripravlja na nacionalni ravni, pripravlja, mogoče smo v enem takšnem zagonu priprave strateških dokumentov, pripravlja se med drugim tudi strategija razvoja Slovenije, ki je pa kron strateški dokument, strategija vseh strategij, recimo temu tako. Tako da smo v tem smislu relativno dobro usklajeni, da te obe strategiji tečeta, se pravi, priprava teh obeh strategij teče istočasno, poteka veliko dialoga, usklajevanj, izmenjave mnenj med samo službo, ministrstvom SVRK, ki pripravlja ta strategijo razvoja Slovenije in pa seveda tudi naše strategije na drugi strani. Na začetku bi mogoče par besed posvetil temu, kaj ta energetski koncept Slovenije je, tudi za naše tuje goste. Potem en kratek oris sistema in stanja slovenske energetike, pa potem tudi te dolgoročne vizije, ki jih želimo začrtati z energetskim konceptom.
Z energetskim konceptom smo pričeli v zelo zgodni fazi, se pravi že predno smo pričeli sploh pripravljati osnutek dokumenta, se pravi samo pripravo, pripravo stališč in pa vizije, ciljev, teh poglavitnih ciljev, ki jih želimo zapisati v energetski koncept, smo s tem kratkim dokumentom, s temi usmeritvami šli v javno razpravo lani junija. Pobrali smo, koliko se je dalo pobud, komentarjev na te prve usmeritve, ki smo jih dali ven v javnost. In na podlagi teh usmeritev smo potem tudi, ki smo jih potem analizirali, preučili. Letos v januarju oziroma začetku februarja tudi pripravili poseben dogodek za javnost. Naj poudarim, da smo si kot vizijo zadali prehod v nizkooglično družbo. Energetski koncept Slovenije namreč ni samo energetski strateški dokument, ampak tudi podnebno-energetski strateški dokument. V sami razpravi pri teh že osnovnih ciljev se je pokazalo kar nekaj področij, na katerih bo očitno potrebno več razprav, bolj poglobljene razprave tudi z samo javnostjo. Zato smo v nadaljevanju procesa priprave energetskega koncepta imamo namen pripraviti več posvetov na te teme, ki se nam zdijo, da so izrazito pomembne. In sicer gre za same vire in tehnologije, ki jih želimo uporabljati in pa izrabljati v prihodnosti. Sektor toplote je posebej zanimiv, pametna omrežja in pa delež variabilnih obnovljivih virov, ki si jih lahko energetski sistem, kakor ga danes poznamo, privošči. In pa, če povzamem tudi to rdečo nit, ki jo je danes komisarka gospa Bulčeva predstavila, tule je sama povezava med energetiko in prometom. Promet v Republiki Sloveniji je še bolj izpostavljen kot pa mogoče v Evropski uniji. Sama komisarka je podala podatek, da je 35% vse rabe v Evropski uniji odpade na sektor prometa. V Sloveniji je ta odstotek še višji. In sicer gre zaradi te tranzitne lege, ki jo ima Republika Slovenija, prihajamo do 40% vse končne rabe na prometu. In če to ni dovolj velik razlog za to, da se energetika začne ukvarjati tudi s tem delom, potem ne vem, kaj je. Če pogledamo samo energetsko bilanco, Slovenija je danes približno 50% odvisna od tujih virov. Največji delež te odvisnosti od tujih virov odpade ravno na tekoča goriva, nafto, benzin, vse te energente, ki jih seveda Slovenija nima v svojem portfelju, se pravi nima lastnih virov, ampak jih večinoma uvaža. Okoli 10% odpade na plin. Imamo dobro, robustno plinsko infrastrukturo, ki jo imamo zgrajeno in tudi v energetskem konceptu za nadaljnjih 20 oziroma 40 let prepoznavamo plin kot eden od energentov, prehodnih energentov, s katerimi bomo skupaj z roko v roko šli v to nizkooglično družbo do leta 2055, kjer pa predvidevamo, da bomo prevzeli ta visoki cilj, ambiciozni cilj znižanja izpustov toplogrednih plinov iz energetskega sektorja za 80%. To je en od poglavitnih ciljev, ki smo si ga zadali. Nadalje imamo trenutno v Republiki Sloveniji približno tretjinsko razdeljen miks pri proizvodnji električne energije. Ta nam daje neko fleksibilnost in tudi stabilnost in pa tudi zagotavlja nam
kvaliteto samega produkta, tako da želimo ohraniti to, kvaliteto, ki nam je nudi elektroenergetski sistem. Se pravi, tretjinski miks porazdeljen trenutno med jedrskim, termoviri in pa obnovljivimi viri. Mišljeno je predvsem seveda hidroenergetski objekti, ki nam zagotavljajo to eno tretjino. Slovenija ima še vedno kar nekaj potencijala na svojih rečnih telesih, se pravi vodnih telesih, tako da v prihodnosti seveda bomo nadaljevali s politiko spodbujanja, bom bolj milo rekel, politiko uvajanja teh obnovljivih virov z poudarkom na hidroenergiji. Ko je bila omenjena regionalna vpetost Republike Slovenije. Republika Slovenija, moram poudariti, ima regionalno vpetost v svojih genih. Republika Slovenija in naši energetski sistemi so bili zgrajeni in te odločitve, ki so bile sprejete na podlagi katerih mi elektroenergetski toplotni sistem, plinski sistem, te, ki jih imamo, so bili zgrajeni v eni drugi državi, se pravi, so bili prirejeni za en drug večji sistem in se zelo dobro zavedamo, da brez tega regionalnega sodelovanja ne moramo v Sloveniji. Mi se zelo dobro povezujemo, smo že povezani in se še naprej povezujemo z sosednjimi državami. Edina država, s katero še moramo izpeljati tako plinski, kakor tudi električni interkonektor, seveda je Madžarska. In tudi ti projekti so na poti. Pri samem snovanju energetskega koncepta se nam zdi ena zadeva zelo pomembna. In sicer ta, ki jo prepoznavajo tudi pri razvoju strategije razvoja Slovenije. Sicer strategijo razvoja Slovenije v smislu aktivnega državljanstva in pa petih stebrov, ki zagotavljajo trajnosten razvoj slovenske družbe. Velik poudarek je podan na sami kvaliteti življenja. Kvaliteti življenja, ki jo v veliki meri zagotavlja infrastruktura, jo zagotavljajo energetika in pa ves ta temelj družbe, katerega velik del seveda je tudi energetika, seveda od reguliranega dela pa tudi ta del, ki je popolnoma na trgu. Da pa bomo znali čutiti ta del, se pravi to povezavo, ki je danes mogoče celo malenko zabrisana, med proizvodnim delom, potem prenosom, distribucijo in ta produkt, ki potem pride do končnega porabnika, mislim, da bomo morali kar nekaj narediti še na tem, da bo ta povezava tudi pri končnih porabnikih prepoznana, sploh iz naslova, da se bomo kot nacija zavedali, odkot ta standard življenja, ki ga živimo, sploh prihaja. In da se bomo znali potem tudi za prihodne odločitve pravilno odločati, da bomo sprejemali tiste trajnostne odločitve, ki bodo zagotavljale, da si bomo lahko ta standard potem tudi, da ga bomo lahko tudi živeli naprej. Mi in pa seveda tudi naši otroci in pa njihovi potomci. V konceptu smo si zadali tudi eno od premis, to, da želimo graditi na obstoječih temeljih in izkušnjah, kajti verjamemo, da ti energetski sistemi, ki jih imamo danes, so dobri, vendar jih bo potrebno tudi nadgraditi. Skladno s standardi, s trendi, ki se danes odvijajo tako v Evropski uniji, pa tudi globalno. Govorimo o standardih digitalizacije, interneta stvari,
e-mobilnosti, vse to, kar je bilo danes več ali manj že tukaj tudi našteto, na podlagi teh trendov bo potrebno naše sisteme vzeti v roke in jih preoblikovati, oziroma zastaviti načrte tako, da se bodo lahko oblikovali skladno s temi trendi, ki se bodo odvijali. Ne. E-mobilnost je tipičen takšen primer. Ne. Tipičen primer, ker po eni strani predstavlja veliki izziv za elektroenergetski sistem, namreč tisti energetiki, ki smo že mogoče izračunali, kolikšen je energijski tok, takrat, kadar polnimo avto na bencinski črpalki, ne, da napolniš tank za 1000 km v 3 ti tokovi so v elektroenergetiki nepredstavljivi. Ne. Mi v Sloveniji ne vem, če bi lahko 1000 avtomobilov, a pa recimo 1000 zagotovo avtomobilov naenkrat ne moremo s temi kapacitetami, ki jih imamo, naenkrat polniti. Ne. To so takšni izzivi, ki se mogoče danes kažejo kot nepredstavljivi, ne, ampak z dobro infrastrukturo, ki bo to lahko spremljala, se pravi od tega, da povemo, kdaj se bodo ti avtomobili polni. Ne. Če pa bomo to znali izkoristiti, lahko pridemo tudi do tega, da obstoječi elektroenergetski sistem znamo še bolj izkoristiti. Ne. Če se seveda avtomobili polnijo po noči, ne, takrat, kadar te trapezne elektrarne mirujejo, ne, bi lahko na podlagi tega še dodatno izkoristili elektroenergetski sistem. Ne nazadnje pa tudi elektrika je energent, ki ga znamo, ki ga proizvajamo doma, ki je lahko naš produkt, medtem ko tekoča goriva danes, tako kot sem rekel, niti nimamo lastnih virov, nimamo niti lastnih rafinerij, ne, in iz tega razloga ne more biti tako strateški energent, kot pa je lahko elektrika v tem primeru. Vse skozi bomo zagovarjali in bomo poskušali vzpostavljati to povezavo med energetiko, gospodarstvom in pa družbeno blaginjo. Verjamemo namreč, da energetika ni sama sebi namen, ampak da je smisel energetike je biti v službi gospodarstva in pa državljanov. Hvala lepa za vašo pozornost. Daniel, hvala lepa. Hvala za besedo, hvala za povabilo na tako prestižen dogodek in čestitke. Tudi z moje strani poželi ste jih že kar nekaj za organizacijo takšnega srečanja in veseli me, oziroma zelo nujno potrebno je, da se o energetiki pogovarjamo. Zavedanje je visoko v naši družbi, kar kažejo vsi ti dogodki, ki se v zadnjem času odvijajo, in pa prisotnost gospoda ministra, komisarke na tem dogodku daje upanje in vero v to, da smo res na vstopu v potrebne spremembe, v potreben razvoj, da se bo razvoj razvijal z rapidno hitrostjo, kar je nujno potrebno, če hočemo doseči vse te cilje, ki smo si jih zadali. Naj se uvodoma tudi zahvalim za pohvale, ki smo jo bili kot regulator, v imenu regulatorja, torej Agencija za energijo, ki smo jo bili hvaležni. To nam daje še večjo odgovornost, trudimo se, da izvajamo svoje poslanstvo, to pa ni poslanstvo agencije, pa seveda ni to, da hodimo z roko v roki z reguliranim podjetjem, temveč, da zagotavljamo izpolnjevanje ciljev, ki si jih je zadala država, torej sledimo tem ciljem, spodbujamo razvoj učinkovitih, stroškovno učinkovitih omrežij, ki bodo sledili, torej omogočali vse cilje, ki si jih je zadala tako Evropska unija in ki jim moramo slediti v Sloveniji. Vse to pa je usmerjeno seveda v doseganje največje koristi za odjemalca. Smo verjetno prva institucija na energetskem trgu, prva po rangiranju, mislim, ki je usmerjena k doseganju koristi za odjemalca. Država je tista, ki se ukvarja z širšimi družbenimi vprašanji.
Naj uvodoma začnem z temeljnimi izhodišči, preden preidem na to, kakšna je vloga regulatorja pri zagotavljanju teh ciljev. Vsem sicer poznana temeljna izhodišča, ki smo si jih zadali, to je boj proti podnebnim spremembam. Doseči moramo zmanjšanje emisij CO2, torej ogljikovega dioksida. Vemo, da je prav proizvodnja in poraba energije tista, ki k temu prispeva najbolj. Intenzivno se ukvarjamo z zanesljivostjo oskrbe. Cilj Evropske unije in tudi Slovenije je torej manjša odvisnost od uvoza. In tretje temeljno izhodišče je zagotavljanje večje konkurenčnosti. Vsi stremimo k dvigu gospodarskega razvoja, torej k povečanju gospodarskega razvoja, k razvoju novih tehnologij. To bo prineslo nova delovna mesta. Seveda pa ključni cilj ostaja, torej cenovno dostopna, varna in cenovno dostopna energija odjemalcem in potrošnikom. Na podlagi vseh teh ciljev, zavez, ki izhajajo iz zelene knjige, iz vseh drugih strateških dokumentov na ravni Evropske unije, je ACER kot formalna institucija za sodelovanje nacionalnih regulatorjev in CER kot neformalno združenje evropskih regulatorjev pripravilo dokument, imenovan Bridge 2025, ki pomeni, ki predstavlja formalno pobudo Evropski komisiji in parlamentu za doseganje ciljev, ki si jih je zadala do leta 2020 in še optimističnejših do leta 2030, namenjen k iskanju najboljših rešitev za premostitev in doseganje, dejansko doseganje teh ciljev. Zajema ključna področja, pri čemer lahko rečemo, da je trg evropski vedno bolj harmoniziran. Dogajanje na tem področju je intenzivno, k temu prispeva, seveda se trenutno dogaja bolj na regijskem povezovanju, vse je usmerjeno potem tudi k celotni integraciji evropskega trga. Ključno vlogo pri tem bodo imeli omrežni kodeksi, ki se tudi intenzivno pripravljajo. Poleg izboljšanja zanesljive oskrbe je pa seveda osrednja tema prehod na nizkooglično družbo z zagotavljanjem večjega deleža obnovljivih virov v proizvodnji električne energije, ter v ospredje se postavlja odjemalec kot tisti, torej uporabnik omrežja kot tisti, ki bo moral z svojo aktivnostjo in sodelovanjem na trgu dejavno prispevati k povečanju energetske učinkovitosti in k doseganju tudi vseh teh ciljev, kar pa vodi v uveljavitev, torej vzpostavitev pametnih omrežij, pametnega trga in posledično tudi seveda pametnega reguliranja. Samo ilustrativno, z čem se torej ukvarja tale dokument, pri čemer se z vsem tem mora ukvarjati tudi regulator pri izvajanju svojega poslanstva. Kakšna je pa vloga dejansko regulatorja na tem področju? Reguliranje je dinamičen proces, ki se mora odzivati dejansko na cilje, ki jih postavi država, na potreben razvoj, ki ga moramo izvesti za doseganje teh ciljev. In če se država ukvarja zaradi oblikovanja torej politike, torej sprejema politične odločitev z širšimi družbenimi vidiki, se mora regulator ukvarjati z razvojem trga, z stroškovno učinkovitim vlaganjem v omrežje, pri čemer, kot sem že povedala, pa ostaja v ospredju odjemalec. Odjemalec je tisti, ki dejansko energijo potrebuje, odjemalec je tisti, ki potrebuje omrežje za prenos in distribucijo tako električne energije kot zemeljskega plina. Hkrati pa lastnosti, torej značilnosti odjemalca vplivajo tudi na odločitve operaterjev v nadaljna vlaganja v omrežje. Tako bo agencija svojo vlogo torej pri razvoju in prehodu na nizkooglično družbo vidi predvsem v uvajanju torej pametne regulacije, ki mora v bistvu slediti potrebam po razvoju pametnih omrežij, torej naslavljati nove tehnologije in praktično učinkovito uvesti spodbude za operaterje. Pri čemer je treba poudarjati, da operaterji, to je tudi v dokumentu, ki sem ga prej omenila, eksplicitno izpostavljeno, da operaterji, predvsem operaterji distribucijskega sistema na trgu pridobivajo
Poleg tradicionalne vloge, to je upravljanje omrežij, skrb za vzdrževanje in razvoj omrežja, tudi vlogo neutralnega spodbujevalca trga, kar pomeni, da moramo pristopiti k uvajanju novih storitev, ki bodo pripomogli k temu, da se bodo odjemalci dejavne vključevali na trgu z energijo in prispevali k doseganju teh ciljev. Seveda bo na ta način potrebno tudi izvesti revizijo tarife. Regulator je brez vsakega dvoma najbolj poznan zaradi oblikovanja tarif za uporabo omrežij, električne energije in zemeljskega plina, sedaj sicer tudi s pristojnostjo na daljinski toploti. Pričemer je regulator že določene ukrepe na tem področju prevzel. Novo regulativno obdobje je začelo veljati 1. januarja 2016, sedaj je pred nami triletno obdobje in v tem tekočem regulativnem obdobju je agencija uvedla že pilotne tarife in sicer z namenom preizkušanja projektov oziroma torej storitev, ki jih lahko operaterji torej distribucijskega sistema in tudi prenosnega sistema ponudijo trgu in z vpeljavo določenih spodbud in presojo, kakšni bodo dejansko učinki tega na trg, na doseganje teh ciljev in na odjemalce. Hkrati smo v bistvu v tem regulativnem obdobju uvedli tudi posebno tarifo za elektromobilnost, pri čemer bomo proučevali, kaj se z razvojem elektromobilnosti v tem obdobju dogaja in kakšna bo potreba z nadaljevanjem posebne tarife tudi v prihodnosti. Uvedli smo tudi posebno tarifo za kot podporo oziroma potreben razvoj samooskrbe, ki je začela veljati, torej vlada je izdala uredbo o samooskrbi januarja tega leta in tudi agencija je tukaj podporna, torej za ciljem zagotavljanja doseganja ciljev, ki si jih je zadala država, tudi sledila z razvojem svoje metodologije. Na začetku, torej malo prej sem omenila, da smo v demonstracijski fazi uvajanja pametnih omrežij. Agencija bo ta naslednja tri leta, torej obdobje, regulativno obdobje, ki traja, v teh letih bo namenila predvsem analiziranju in ugotavljanju, katere storitve so potrebne, pri tem bo upoštevala novo vlogo distribucijskega operaterja in si v bistvu kot cilj postavila, da bo v naslednjem regulativnem obdobju, ki začne veljeti 2019, že vnesla ustrezne spodbude za uvajanje pametnih omrežij. Razmišljamo oziroma razmisliti bo treba o potencialnem prehodu na dinamično tarifiranje. V vsakem primeru pa bo sprememba regulacije usmerjena v tako imenovano output-based regulacijo, ki je znana že v postopku reguliranja s kakovostjo, kjer se doseganje ali nedoseganje zastavljenih standardov spodbudi z nagrado ali pa penalizira. Torej, kot je bilo danes že večkrat povedano in je tudi splošno znano, smo tudi v Sloveniji pred transformacijo trga. Vsi se zavedamo, da so potrebne investicije, čisto ilustrativno, grafi, ki so sicer sposojeni, kažejo pa na nek trend vlaganja v energetiki. Zakaj je to pomembno? Pomembno zato, ker se je treba zavedati, da potrebno bo investirati v prenovo določenih sistemov ali drugih energetskih objektov. Hkrati pa bo potrebno v bistvu vložiti veliko energije in sredstev tudi v izgradnjo novih potrebnih infrastruktur za doseganje prehoda na nizkooglično družbo, kar je bilo tudi malo prej omenjeno. Pri tem pa se je treba seveda zavedati, da torej prostor za nove investicije vsekakor mora biti. Vlagati bo treba v proizvodnjo iz obnovljivih virov energije, vendar bo pa treba tudi zastaviti strategijo, ki bo tudi obnovljive vire v določenem obdobju postavila na čiste tržne osnove.
Namreč vse pogosteje se v teoriji pojavljajo mnenja, da odločitve držav, pri tem ne mislim seveda ne samo Slovenije, ampak vseh evropskih držav, pri odločitve povezane z z spodbudami za proizvodnjo iz obnovljivih virov energije, da prihaja že do izkrivljanja trga. Hkrati je treba biti pozoren tudi na strukturo cene. Tukaj je prikazan razvoj spreminjanja posameznih komponent cene, končne cene za električno energijo pri gospodinjskem odjemalcu. Pri čemer je treba povedati, da je recimo tudi v zadnjem poročilu, ki sta ga izdala ACER in CER za leto 2014 podarjeno in tu med njimi je omenjena tudi Slovenija, torej med državami, ki so v obdobju od leta 2012 do 2014 najbolj dvignile tako imenovane tiste komponente računa, na katere odjemalci ne morejo vplivati. Nismo seveda nismo sicer tisti, ki smo to najbolj naredili, smo pa v tistem zgornjem vrhu. Zakaj je pa to pomembno? Če govorimo o tem, da morajo odjemalci dejavno prispevati na trgu tudi z upravljanjem svoje porabe, če želimo spodbuditi menjavo dobavitelja in tako dalje, moramo dejansko paziti na tisti razpoložljivi del oziroma na tisti del računa, na katerega dejansko odjemalci še lahko vplivajo, kajti kot komentarji v tem poročilu so že, da torej te politike vplivajo tudi na večjo pasivnost odjemalcev na trgu. Za konec pa naj samo izpostavim, kar je sicer že bilo povedano, da vloge na tem trgu so zelo prepletene. In za dobro delovanje in doseganje teh ciljev nujno potrebujemo dober energetski koncept. To naj ne bo kritika ministrstvu, ker se vsi zavedamo, da ste snovalci energetske politike v zelo težkem položaju. Po mnenju agencije ste na pravi poti, vzpostavili ste dialog z vso zainteresirano javnostjo. Količina pripomb prejetih v javnem posvetovanju kaže na veliko stopnjo razdrobljenosti mnenj. Hkrati pa tudi na veliko pripravljenost vseh deležnikov na trgu k sodelovanju pri sprejemanju energetske politike. Verjamem, da boste uspeli ohraniti držo in bo vsa ta politika zasnovana na širših družbenih potrebah, ne pa na lokalnih interesih ali interesih drugih skupin. Koncept potrebujemo vsi in želimo si, da je september 2017 skrajni rok za sprejemanje energetskega koncepta. Zakaj? Zato, ker iz tega koncepta seveda izvirajo še vsi drugi dokumenti. Imamo še državni razvojni energetski načrt, imamo še akcijske načrte za posamezna področja, iz tega vsega pa nastajajo desetletni razvojni načrti operaterjev, naložbeni načrti operaterjev, ki pa so ključna podlaga za odločanje o upravičenih stroških in pri določitvi omrežnine za naslednja obdobja. Vsaka investicija vpliva na regulativno bazo sredstev, posledično na dvig omrežnine in to se odrazi pri odjemalcih. Ni pa nujno vsaka investicija tista, ki je ali nujno potrebna ali pa ki dejansko prinese odjemalcem korist. Zato moramo biti zelo previdni, tudi glede na to, kar sem malo prej povedala, in vzpostaviti res jasne cilje za čim bolj učinkovito doseganje, torej jasno pot, cilje, kot je minister na začetku povedal, poznamo, torej jasno pot, da do teh ciljev pridemo na čim bolj učinkovit način. Za konec, samo na kratko, da povzamem, nekaj sem že v parih zadnjih besedah povedala, torej potrebujemo koncept, načrtovani projekti morajo biti ekonomsko upravičeni, ekološko sprejemljivi, energetsko učinkoviti. Ni več namreč prostora za sprejemanje napačnih odločitev ali pa za nasedle investicije ali pa investicije, ki so mogoče predrage. Zavedati se namreč moramo odgovornosti, ki jih imamo do nas samih, predvsem pa odgovornosti do prihajajočih generacij, kajti posledice odločitev, pa naj bodo prave ali ne prave, bodo čutili prav oni. Hvala.
Veliko hvala lepa. Profesor, bolje doš. Beseda je vaša. Hvala lepa za besedo, spoštovane dame in gospodje. Hvala za povabilo organizatorjem in čestitke za tako premišljeno izbran ta krovni naslov, razmislek. Jaz mislim, da je to zelo pomembno, da se pri pomembnih odločitvah odločamo na osnovi razmisleka. In to mislim, da je zelo prava beseda, ki jo moramo večkrat uporabljati tudi pri našem delu. Jaz bi želel opozoriti na eno zadevo, ki je bila sicer v danes malo manj izpostavljena, vendar se mi zdi pomembna pri doseganju naših ciljev, torej cilji nizkooglična družba oziroma na obnovljivih virih temelječa oskrba. To so cilji, o katerih ne diskutiramo več, tukaj se strinjamo in tukaj ni dilem. Vendar so poti do teh ciljev verjetno še ne čist jasne in oddaljenost teh ciljev je še tudi neznana. Torej so prognoze, vendar so te prognoze nekoliko negotove. Torej, ugotavljam, da bomo še kar nekaj časa živeli z energijo iz fosilnih virov. Skratka, to je dejstvo in meni se zdi včasih, da preveč energije vlagamo oziroma vso energijo vlagamo v doseganje teh ciljev, da to vlagamo je to prav, vendar včasih pozabljamo na sedanje stanje. Dejstvo je, da obstoječi energetski viri, recimo za proizvodno električne energije, uporabljamo v svetu še vedno približno več kot 70% fosilnih goriv. In če ne bomo skrbno, učinkovito izrabljali teh fosilnih goriv, te energije, ki jih pridobivamo iz teh fosilnih goriv, bomo lahko naredili veliko nepopravljivo škodo na naše okolje v tem času, ko bomo poskušali doseči te cilje. Jaz bi navedel tukaj samo en primer neučinkovite rabe primarne energije pri proizvodnji električne energije. Glede, na osnovi podatkov, po podatkih Mednarodne agencije za energijo, je proizvodna električne energije približno takšna, kot kaže slika, kar pomeni, da mi približno dve tretjini primarne energije zavržemo. Tukaj le vidim velike, če tako lahko rečem, rezerve oziroma priložnosti, da mi vložimo kar nekaj naporov, da te dve tretjini primarne energije koristno izrabimo. Namreč s tem so povezane tudi emisije. Torej, če mi izrabimo to energijo, ki jo sicer zavržemo, mi zmanjšamo emisije oziroma potem ne potrebujemo druge energije, s katero nadomestimo to energijo. No in to so v glavnem pri konverziji primarnih fosilnih virov, je to v glavnem toplota. Torej, nekako želim poudariti, da izrabimo najprej tisto, kar nam uhaja iz rok, kajti to je najcenej, morda vedno ne, vendar najbolj čista energija. No, kakšna so možnosti
da mi izrabimo to energijo, torej pri proizvodnji električne energije iz fosilnih goriv nastaja toplota. Torej mi imamo upravka z velikimi količinami toplote in toploto se da izkoristiti v različne namene. No, sistemi, ki nam omogočajo izkoriščanje te toplote, ki nastaja pri sočasni proizvodnji oziroma proizvodnji električne energije, so tako imenovani daljinski energetski sistemi. In tukaj gre za daljinsko ogrevanje in prav tako za daljinsko hlajenje. Nekaj tega mi že izkoriščamo. Kot je primer, v Sloveniji mi izkoriščamo približno 22-23% te energije. V povprečju je, če se vrnem na prejšnjo sliko, je izkoriščenost te toplote okrog 9%. Samo 9% te energije mi v svetu na svetovni ravni izkoristimo, vse ostalo zavržemo. Torej, kot vemo, je toplota direktno primerna za ogrevanje in seveda imamo danes na razpolago tehnologije, da lahko s toploto tudi hladimo. Torej, to toploto oziroma izgube pri konverziji mi lahko koristno izrabimo. Po eni strani direktno za ogrevanje, tako da zagotavljamo toploto za industrijo, za komercialne uporabnike, za individualne uporabnike in seveda danes imamo tehnologije, s katerimi lahko toploto pretvorimo tudi v hlad. Dejstvo je, da smo mi sposobni, če dalje bolj, zniževati energijo za ogrevanje objektov, vendar energija za hlajenje objektov narašča. In tukaj so odlične priložnosti. Seveda tudi tukaj v teh sistemih daljinske energetike moramo biti pozorni, da smo dovolj učinkoviti. Mislim predvsem na izgube, ki so posledica transporta in distribucije. In seveda zato je pametno, da ko načrtujemo takšne sisteme, razmišljamo o porazdeljeni energetski oskrbi. Veliki energetski sistemi, proizvodni sistemi ne omogočajo takšnega izkoriščanja te toplote, ampak ko načrtujemo te sisteme, moramo načrtovati tako, da, kot vidite na tej desni strani slike, mi pokrivamo neko območje, torej iz več virov v recimo tako imenovanih sistemih tri generacije, kjer proizvajamo električno energijo, kjer proizvajamo toploto in kjer proizvajamo tudi hlad. S tem mi skrajšamo transportne poti in zmanjšamo tudi izgube. No, tukaj, kot vidite, v takšen sodobnem konceptu energetske oskrbe ima svoje mesto tudi plin, kot nedvomno posebno mesto, plin, kot nedvomno nizko ogljično fosilno gorivo, ki bo verjetno do zadnjega, torej med fosilnimi gorivi, prisotno, dokler res ne bomo dosegli brez oglične družbe. Upajmo, da bomo to čim prej doživeli. V drugem delu svojega ekspozeja bi se pa nekoliko ustavil pri tematiki, ki je bila tekom današnjega dneva že večkrat omenjena in ki je zelo pomembna za slovensko energetsko gospodarstvo. Na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti imamo svet za energetiko, kjer razpravljamo o aktualnih zadevah in poskušamo prispevati k razčiščevanju, pojasnjevanju določenih zadev. No in na to temo diskutiramo občasno seveda že skoraj eno leto.
Pred enim letom sem tukaj predstavil prvi osnutek naše diskusije oziroma našega stališča. Ta stališča so zdaj nekoliko dodelana in smo jih strnili v 5 točk, kjer poudarjamo in mislim, da se vsi strinjamo, da je energetski koncept Slovenije nujen, ker tak krovni dokument potrebujemo, ker ga enostavno nimamo. No, tukaj smo poudarili, da je potrebna izdelava realne ocene bodočih potreb po energiji in da upoštevamo optimalno izrabo razpoložljivih lastnih virov. Torej, mi moramo narediti čim bolj realne prognoze. No, upozarjamo tudi, da je, tako kot je že danes komisarka lepo povedala oziroma se zavedamo, da je raba energije v prometu pomembna, tudi mi to poudarjamo, da je v temu področju potrebno dati posebno pozornost. Tukaj upozarjamo na eno zadevo, da torej glede na nekatere izkušnje iz preteklosti, da ne bi procesi privatizacije v energetiki zmanjšali kakovosti in zanesljivosti oskrbe z energijo. To mora biti v konceptu dobro zajeto, da ne bi prišlo do teh problemov. In seveda poudarjamo, torej akademija kot znanstvena inštitucija poudarja, da naj bodo raziskave zaupane strokovnjakom in seveda rezultati teh raziskav naj služijo politikom potem za, kot podlage za pravilno in učinkovito odločanje. Če sem kakšno minuto bil krajši, pa vam podarjam minuto za razmislek. Hvala lepa. Euroelektrik je nedvomna organizacija, ki združuje na področju elektrike ki je največji lobi, ki ima največ tudi in ki ima tudi najhitrejši odziv na vse, kar se v Evropi dogaja na tem področju. Zdaj tega nam je res čas, da je dan z nami generalni sekretar in dogovorili smo se, da pogleda, da poda poglede Euroelektrika takšni, ki so v tem trenutku aktualni. Please. Thank you very much, Franz. I hope it was a nice introduction. I didn't understand a word. Hvala, Franz, upam, da sem lepo predstavil, nisem razumel niti besedice. Mislim, da sem prvi, ko bom tukaj govoril o imenu panoge. Zelo lepo je bilo slišati, kaj menijo politiki, regulatori, univerze, glede tega, kaj naj bi mi počnemo. Kaj pa bi se mi, kako bi se mi odzvali? Res opravičujem, vem, da se vaše kosilo začele že pred pol ure, ampak rabimo še kakšnih 15 minut. Kot veste, se gibljamo v smeri dekarbonizacije, poznamo vse cilje, tako da bomo to kar preskočili. Ali moramo dekarbonizirati, razogličiti? Trenutno okolje, 45% proizvodnje je razogličeno. Kje to najdemo? Večinoma je to jedrska energija, 25%, 8% izhaja iz vetra, potem iz hidroenergije, 3-4% je sončne energije. Koliko fosilnih goriv je tukaj? 40%. Smo na pravi poti? Smo. Kaj počnemo? Zelene dele dodajamo k tem grafom. Vidite 2012, 13, 14. Vse to so obnovljivi viri. Zakaj? Ker, kot veste, so najboljše subvencije na voljo prav za obnovljive vire. Ali zapiramo fosilne vire? Vidite roza del? Ja, tudi to se dogaja. Dodajamo nekaj plina, ampak s tem z fosilnimi gorivi pa hitro zaključujemo. Ali počenjamo to zato, ker je smiselno? Ne zaradi tega, ker zato dobimo denar. Kakšen je rezultat? To, da so se obnovljivi viri bistveno povečali in da so se fosilni viri v portfelju precej znižali, hkrati se zelo pazljivo razogličujemo.
Kaj to pomeni? To je pomenilo v prvi vrsti višjo ceno energentov. Cene energentov vse čas padajo, inkrementalni, torej dodatni točki na obnovljivih virov in jedrske energije so verjetno nekje med nič do 5 evri. Tako da bomo dobili ceno energije, ki bo zagotovila, da na koncu koncev ničesar več ne bomo mogli investirati. To je pot, na kateri smo in glede tega ni več kaj reči. Kaj je zdaj donosno? To, da pustite premogovne elektrarne odprte. Tu vidite, koliko zaslužite z njimi in če rečete skoraj da nič, potem ste prebrali pravilno. Če odprete plinske elektrarne, potem pravzaprav s tem utrpite izgube. Tudi to ni zelo modro. Nisem dodal obnovljivih virov po tržni vrednosti, kajti potem bi pravzaprav padli na dno, če ne bi upoštevali subvencij. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo v procesu razogličenja, da nekaj časa bodo komercialno dejavne še premogovne elektrarne, plinske ne več, obnovljivi viri pa bodo morali biti v celoti subvencionirani. To je pot, na kateri smo, cene pa padajo. Ali je tega deležen tudi uporabnik? Ne, pravzaprav so računi za uporabniki če dali višji in to ne malo. Podpora za obnovljive vire se pravzaprav izračuna do računa na račun in potrošnik tukaj nima besede. Vse višji variabilni stroški skrbijo tudi za to, da je sistem če dalje manj stabilen. Mi pa stabilnost potrebujemo, kajti po noči sonce ne sije in tudi vetra vedno ni, torej potrebujejo določene rezerve. Ali je zaradi tega ogrožena varnost sistema? Vsekakor varnost sistema ni boljša, recimo tako. Kaj torej počnemo glede potrošnikov? Tukaj vidite, kaj se dogaja. Tukaj vidite ceno elektrike od leta 2008 do leta 2014. Za 7% se je znižala. Elektrika je torej postala cenejša za potrošnika. Pristojbine za omrežnino, torej omrežnine so postale bolj ali manj. Stabilna le inflacija se je upoštevala. Stroški politike so se dvignili. Kaj torej plačujemo? Plačujemo stroške politike, ne plačujemo več elektrike same, ne plačujemo omrežnine, ampak plačujemo oblikovanje politik. In to je če dalje dražje. Rekel sem, da z okoljskega vidika vse to je vzdržno, vendar gospodarsko ni. Računi se delijo na tri dele. Tretjina dobava, tretjina prenos, tretjina pa politika in ti stroški so v zadnjih nekaj letih zrasli za 30%. Ali je to pot, ki se bo nadaljevala v prihodnje? Ali bomo še naprej plačevali stroške politik namesto stroške elektrike? Če bo stvar in pot ostala nespremenjena, ena bo verjetno res tako. Stroški politiki bodo če dali višji, stroški elektrike pa padajo. Ali je to konkurenčni trg? Vsekakor ne. To je trg, kjer plačujete davke. To je trg, kjer plačujete stroške oblikovanja politike. Ali to krepi energetsko učinkovitost? Nesmisel. Samo razmislite vse o energiji, ki je v sistemu. Vetrna, sončna, hidro, jedrska. Kaj ste prihranili, če ne uporabite teh izdelkov? Vetrnice lahko samo ugasnete. Kaj se zgodi pri hidro? Da gre voda, če gre voda mimo turbin, ste kaj prihranili? Ne. Jedrska energija, lahko zaščitite palice, ali ste s tem kaj dosegli? Deloma. Sončna energija, odključite sončna mrežja. V Nemčiji se trenutno z obnovljivimi viri proizvaja več kot 100% vsega, kar potrebujete. V nedeljo popoldne proizvedete vse, kar potrebujete, če sije sonce in piha veter. Kaj ste dosegli s tem? Samo pomislite, kakšna je vrednost energetskih prihrankov v razogličenem svetu. Seveda, pri fosilnem svetu prihranite plin, pa pre
premog in tako naprej, ampak v svetu obnovljivih energij pa prihrankov ne razumem. Kaj naj torej storimo s tem računom za kupca? Naj še naprej raste zaradi tega, ker me sončni kolektor stane toliko in toliko denarja. Za potrošnike seveda pametno, da se material, da se cena materiala znižuje, medtem ko za investitorja ne. Ali ne bi bilo smiselno, da ustvarimo in dosežemo bolj konkurenčni energetski trg? Ali ne bi bilo pametno, da poskrbimo, da bo potrošnik plačal za energijo, ki jo uporabi z določeno maržo, ne pa za politične stroške? Ali ne bi bilo bolje imeti nekoliko bolj dinamična omrežja? Ne bi rekli, če je omrežje prazno in naj ni nihče priključen, tako kot recimo po noči, potem ga nihče ne bo uporabil. Ampak če boste vsi hoteli napajati avto ob isti uri, potem bo cena elektrike takrat dražja. Če reče politika, da potrebuje dinamično merjenje, dinamično to pomeni pametni metri, potem se z njo strinjam, vendar pa potrebujemo tudi pametno oblikovanje cen. Nima smisla, da imamo pametno merjenje in pametne metre, cena elektrike pa ostaja utemeljena na tem, kajti pri tem potrošnik nima nobene izbire, lahko pravzaprav porabi manj, ampak s tem se stroški davkov prenesejo na nekoga drugega in stroški vzdrževanja omrežij na nekoga drugega. Mislim, da potrebujemo tudi troje, da se plačujemo na kilovatno uro. To bi bilo bistveno ceneje in mislim, da bi tukaj morali iti v smeri, to bi šlo v smeri grosističnega trga. Računi bi se zmanjšali za kakšnih 10%. Plačujte za omrežja, kadar jih potrebujete, če so zgrajena, če so pretirano izkoriščena oziroma če so ozka grla, potem naj bo cena višja. Tako tudi pri polnjenju avtomobila, če hočete plačevati ob določeni uri dneva, naj bo cena višja, kot če polnite avto po noči. In seveda obstaja še neka pristojbina za tistega, ki bo upravljal vso to prožnost. To so tri elementi in mislim, da bi s temi tremi elementi ceno kilovatne ure bistveno znižali. To bi pomenilo, da se bo na trgu znova dalo investirati. In cena bi, za potrošnika bi bila danes, bi bila potem nižja, kot je danes, kajti pribitki danes v določenih državah so resnično rekordni. Včasih predstavljajo 66% celotnega računa. Potem pa lahko začnemo govoriti o energetskih prihrankih, ko nam boste to omogočili. Naprej, obnovljivi viri na trgu, mislim, da je bilo o tem dovolj rečenega, to ste danes jutri že trikrat slišali. Kaj bi si želeli videti? Polno konkurenco, celovito konkurenco na trgu. In tukaj ne bi konkurirali dobavitelji, temveč bi konkurirali alternativni viri, ki jih bodo deležni potrošniki. Torej, potrošnik bo rekel, glejte, lahko zgradim solarni panel za 50 centov, namesto da plačujem za ta del. Konkurenca bi bila med tistim, ki bi rekel, glejte, če boste mi zaračunali preveč, bom jaz ugradil baterijo v svoj avtomobil. Te stvari se najavljajo, so pred nami in če se ne bomo prilagodili konkurenci na tem področju, bomo videli, da ljudje obračajo hrbet od sistema, ki bi lahko ponujal druge rešitve, temveč je sedaj obremenjen z dajatvami za oblasti. Glede tega moramo biti iskreni, glede tega se moramo odprto pogovoriti in se na to odzvati. Ne pravim, da oblasti nimajo prav in da niso upravičene zaračunavati potrošnikom, ampak prav, potem je treba tem stvarem reči davki. Tudi konvencionalni viri morajo sedaj nekako postati kos alternativnim virom in seveda, to je prav, vendar mora biti ta konkurenca poštena. Obnovljivi viri morajo sodelovati na trgu. Ni prav, da ustvarjajo
izgubo z 60%, ki pa se potem v celoti nadomesti s subvencijo. Mislim, da trenutni trg v celoti izkrivlja evropsko konkurenco. Vse to je treba postopno odpraviti. Sedaj pa hramba energije. Operaterji morajo biti, morajo imeti možnost, da tukaj zgradijo potrebne kapacitete. Jaz sam lahko imam določene zmogljivosti doma, da napolnim avtomobil, kadar je to potreba. Tako imenovani load shifting, če želite se premakniti v razogličen svet, potem morate glavne potrebe prestaviti na tisti čas dneva, ko sije sonce in ko piha veter. Te sisteme je treba upeljati, in sicer ekonomsko in tudi tehnično. Le tako bomo imeli razogličeni svet, ki bo koristen za potrošnika. Prav, kupite solarne panele, kupite vetrnice, vse je prav, ampak vse to se mora dogajati na pošten način. Razogličene. Ali je to nekaj, kar zadeva premogovne elektrarne? Razbimo ta mit. Imamo še nekoga tukaj, industrijo, imamo letala. In skoraj da tega ne moram prebrati, tu so tudi gospodinstva, pa tudi kmetijstvo, so to so akteri. In kako se lotevamo teh področij? Osredotočimo se na električno panogo, na vse ostalo pa pozabljamo. V kmetijstvu ljudem ne govorimo, kako naj ravnajo. Tudi ljudem v gospodinstvu ne povemo dovolj, da bi s prehodom na drugačen način prevoza ali na drugačen pogon zmanjšali porabo elektrike in energije za 40%. Vplivamo s svojimi dejanji na panogo in tudi na javno oskrbo, kar je prav, ampak nikar ne pozabimo, da je v to upletenih več sektorjev in pravzaprav je njihov prispevek bistven in če se mora tukaj reformirati energetika, naj se reformirajo tudi drugi sektori. Tukaj, da samo če pogledamo ogrevanje in hlajenje, dve tretjini temeljita na premogu. Kaj bomo storili s tem premogom in s tem plinom? Lani smo iz Rusije uvozili več plina in ne manj, torej obseg uvoza večamo namesto, da bi ga manjšali. Sočasno pa pravimo, da bi bilo treba ugasniti premogovne elektrarne. Ali ne bi bilo bolje imeti uravnotežen pristop? Kakšna je politika glede tega? Kam stopamo s temi ukrepi? Kako bomo poskrbeli, da bo vse to skladno in uravnoteženo? Dovolite, da se sedaj lotim električnih avtomobilov. Verjetno tega ne vidite, ampak rdečo označen je cilj Evropske komisije v gramih CO2. Medtem ko stolpci vidite, kaj lahko dosežemo v posameznih državah, če bi jutri elektrificirali prevoz. Emisije bi zmanjšali za 50%. Komisarka je rekla, da je ogromno emisij povezanih prav s prevozom. Kaj počenjamo? Ali imamo trenutno le 1,6% razogličenih avtomobilov ta hip? Samo pomislite, kakšen je delež obnovljivih virov v sektorju energetike. Ali ne bi bilo prav, da te sektorje nekoliko bolj uravnotežimo, kajti elektrifikacija vozil močno zamuja in vesel sem, ko sem slišal komisarko danes jutro in treba si je posvetiti temu, kar je rekla. Kaj so prioritete Eoelektrika? Seveda, investicije v nizko oglično družbo. Seveda, teh si želimo, vendar ob razumnih stroških. Zasnova trga.
Mi ne smemo več lagati potrošnikom. Resnične cene morajo biti na računu, medtem ko potrošnik naj odloči, kako se bo odzval na posamezne komponente na računu. Potrošniki so pametni in konec koncev bodo sprejemali prave odločitve, kajti niso neumni. Treba je zagotoviti pravično konkurenco. Krepitev Evropske unije v sistemu trgovanja z emisijami. Veseli smo, da ta sistem obstaja in da je močen. Ta je dober in ga je treba ukrepiti. Razogličenje tistih sektorov, ki ne sodijo v sistem trgovanja. Elektrifikacija avtomobilov mora napredovati, ne pa da tiči na istem mestu že 10 let. Zagotavljanje doslednosti, treba je biti pošten do potrošnikov. Izboljševanje energetske učinkovitosti, treba je videti, kaj se izkorišča v smislu fosilnih energij, vendar pa mi ne lagajte, da bom najprej uporabljal vetrnico, potem pa boste na vetrnico dali prebitek in zaradi tega bom vetrnico odklopil. To je neupravičljivo. Učinkovito upravljanje, sodelovanje med regijami je nekaj, kar bistveno podpiramo. Mislimo, da je treba tukaj storiti še veliko dela. Tudi prejšnji teden sem bil na forumu in potrebujemo regionalno ukrepanje. Če greste čez meja, boste kaj hitro videli, da tukaj povezljivosti ni in da lahko elektrike zmanjka. Ne pravim, da je treba tukaj vso sodelovanje prenesti na evropsko raven, ampak vsekakor bolj regionalno raven. Energetska unija, dober začetek, vendar pa smo še daleč od nje. Energetska unija zaenkrat se stoji zgolj iz besed, ukrepov pa še ni. Izmenjajmo si dodatke in poglejmo, kaj se je tukaj, kaj je tukaj možno doseči. Na teh kosteh si želimo več mesa. Želimo si sistem, ki bo zasnovan generacijsko, želimo si veliko več evropskega pristopa na tem področju. V Vilni bomo imeli letos konferenco, vem, da te reklame danes niso dovoljene, tako da bom kar hitro preskočil. Sedaj pa še cene energentov, načini razogličenja, naše letno poročilo, vsa ta poročila, ki jih objavljamo, vidite tukaj navedena. Hvala lepa za vašo pozornost in dober tek. Hvala lepa, ponovno. Mi bomo počasi zaključili ta del, vem, da imam jaz še tri vprašanja za naši goste. Najprej bomo predstavnika Veka, kolega Inarja, vprašal, glede na to, da je bilo toliko scenarijev, da Vek izdeluje scenarije za Evropo in za globalno energetiko in med njimi tudi Slovenijo in tudi analize za Slovenijo, to lahko najdete tudi na spletni strani. Me zanima njegovo mnenje, ker ima pogled tudi analize vseh držav, kateri so pa vendar tisti kazalci, ki jih je najlažje popraviti v državi in so najbolj učinkoviti, manj truda, z najmanj vlaganja, z nekim minimumom. Mikrofon, prosim. Eno vprašanje za prihodnost je, kako se odmakniti od upravljanja strani vlade na upravljanje strani strank, ko bodo stranke dejansko prevzele odgovornost za energetski sektor. Tako da si moramo pogledati, kako bomo v bistvu prešli od simfonije na jazz.
Torej, moramo oblikovati strategije za to, da se bodo vlade lahko odmaknile od upravljanja energetskega sektorja in odprle pot za to, da bo glavnina odgovornosti v rokah porabnikov. Tu bo seveda prišlo do konkurence med različnimi dobavitelji na trgu. Ključno vprašanje je torej, kako bo ta nova struktura vladanja in upravljanja funkcionirala in po drugi strani bi morale vlade olajšati prehod na ta nov režim, ki bo podprl to tranzicijo in odpravil strahove pred konkurenco. Drugi vidiki bodo samo sledili. Zelo verjetno je, da bo prišlo do pospešene regionalizacije, da bodo porabniki bolj izbirali iz ponudbe na trgu. Sistemi bodo tekmovali med seboj, ampak v pozitivnem smislu, konstruktivno. Torej, vprašanje je seveda, kako zdaj meriti te različne pristope k energetskemu sektorju. Nimam dobrega vprašanja, odgovora na to vprašanje. Ampak naš svet seveda dela na teh pokazateljih, torej ukvarja se z vprašanjem, kako to meriti. In s tem imam mislih tudi stopno liberalizacije. Hvala lepa. Jean-Michel, eno vprašanje glede na današnje hladno-tople razprave, pa vprašanje, kdaj bi šli loviti ribe, je moje vprašanje je, ali pri vsem tem, pri energetski politiki Evropske unije, pri zavezah COP21, kakšne so možnosti, da Evropa kot celota z 500 milijard ljudi ohranja svojo vlogo v globalnem svetu? Veste, jaz sem univerzitetni profesor in kar največ, kar se moram vsak dan odločiti, je, kakšne vrste telovnik bom oblekel. Ampak dobil sem vprašanje in bom povedal, kaj si mislim. Govorili smo o obnovljivih virih. Obnovljivi viri so nekaj, kar smo imeli že desetletja. Ampak, ali smo našli način, da bi v Evropski uniji obnovljivi viri živeli svoje lastno življenje na trgu, ali imajo svoje mesto na trgu in tako naprej, to še vedno je nekaj, kar je treba ojačati. Kajti večino časa obnovljivi viri so odvisni od subvencij. Naslednji korak pa bo odprti trg in obnovljivi viri bodo morali preživeti. Polovico javnih podjetij bi propadlo. Ampak kako jih bomo nadomestili? Kodak je propadel, ampak briga nas. Ali bomo nadomestili propadajoča podjetja z obnovljivimi podjetji, podjetji, ki imajo, ki delujejo na podlagi obnovljivih virih? Seveda, dekarbonizacija tovornjakov in avtomobilov, seveda, vemo, da je to pred vrati, vemo, da nas čaka obdobje, ko ne bo voznikov, ampak ali je to tako tudi za evropsko industrijo in podjetja? Kaj delamo na tem področju v Evropi, razen tega, da Volkswagen goljufa pri emisijah? Pa vemo, da je to pred vrati, tik pred zdajci.
Inovacije, seveda nismo mrtvi na področju energetike, financiranje, no, poglejte si obrestne mere evropskih bank. Koliko stane, da dobite posojilo od Evropske investicijske banke? Dejansko oni plačujejo vam, torej sredstva so, inovacije so, torej mora obstajati tudi pot, ampak stranje. Žal mi je šel, jaz obljubljam, da grem zdaj naslednjih dnevih kupiti kristalno kroglo in ti jo pošljem. Zato, da boš izsledke iz kristalne globa potem naslednjič prikazal. Naslednje vprašanje je za Petra. Torej, če pogledamo vse te evropske energetske želje po doseganju novih virov z novimi infrastrukturami in vzpostavitve enotnega energetskega trga in pa bakrene plošče na področju Evrope, je moje vprašanje zelo kratko na njega. Koliko smo tukaj preveč ambiciozni? Rad bi govoril o razliki med zemeljskim plinom in elektriko. V sektorju zemeljskega plina, če govorimo o tej regiji, mogoče ne toliko o Sloveniji, ampak tudi o drugih državah, ki so tradicionalno zelo zavezane situaciji, kjer je nek monopol, tudi v smislu cen. Potem vidimo, da so bile investicije v infrastrukturo namenjene v glavnem povečanju konkurenčnosti in doseganju večjih trgov. Strošek infrastrukture je bil torej upravičen s tem, da se je zmanjšala cena artikla. Naprimer, v Litvi so kritizirali vlado, da ima vlada terminal za zemeljski plin, pa da je zemeljski plin še vedno tako drag v Litvi. To je res. Ampak kasneje je s tem zemeljskim terminalom zemeljskega plina je lahko Litva izpogajala 25% znižanje cene od svojega trenutnega dobavitelja. In to so uporabniki hitro občutili. Treba je biti previden, kajti če imate majhen trg za plin in tu niste ne vem kako ambiciozni, potem morate upoštevati učinkovitost, stroškovno učinkovitost. Treba si je zagotoviti neko diversifikacijo, neke vzvode in seveda to lahko argumentirate tako, da bo družba od tega imela korist, saj se bodo tako zmanjšale cene. Toliko glede zemeljskega plina. Za elektriko pa je zadeva nekoliko bolj drugačna, kajti v Evropi imamo še vedno proizvodnjo energije, ki presega povpraševanje. Veliko podjetij je moralo zapreti vrata, oziroma podjetja so se ohranila kljub temu, da se veliko držav pritožuje zaradi krize, ampak sektor ni bil tako prizadet. Glede prenosa je pa dobra stvar pri tem, da imamo pač te projekte v skupnem interesu in vse to so priložnosti, da izvedete neko manjše število projektov, ki imajo lahko res dobre rezultate za to regijo. Mislim, da
je vse to popolnoma legitimno. Čisto legitimno je, če zmanjšamo število teh projektov, pa po drugi strani investiramo bolj na stran povpraševanja, torej učinkovitost in diverzifikacija. Se pravi, ostaja še dosti diskusija na to temo, ki jo bomo reševali verjetno v Aci Uca, v kakji Barsk Palinki ali pa v Matjaški Repince. Ne? Ana, za tebe imam eno vprašanje. Danes je bila večkrat omenjena Rusija kot energetski partner in tvoja ocena v prihodnjih razmeri Evropa-Rusija. Ali bo tudi v prihodnje prihajalo do zapletov med obema partnerjeva? Kako gledaš ti na to? Naše raziskave kažejo, da ima Rusija dovolj plina na razpolago za izvoz po konkurenčnih cenah, tako da Rusijo še vedno zanima dobava plina v Evropo, to je naš glavni trg za plin. In ne bo se zgodilo, da bi Rusija prekinila dobavo plina Evropi. Mi smo stabilen partner in naš odnos temelji na učinkovitemu in ustreznemu gospodarskemu sodelovanju. Ja, dejansko, če gledamo plin, je v teh krajih že od, se pravi v Baumgartnu, že od 68. leta. In dejansko mi po tistem, ko smo se povezali z avstrijskim sistemom, pravzaprav mi je nerodno pred svojim direktorjem o tem govoriti, ne čutimo, da bi dejansko imeli to vrstne probleme v tej regiji. Se pravi, tudi naše ocene do sedaj so bile, da je bila oskrba vsaj v tem področju zelo stabilna tudi v tistih kriznih časih. Tako da smo naše ocene, ki smo jih takrat dali v okviru Evropske unije, kakorkoli, da je ruski partner stabilen partner. Tako, jaz bi končal ta prvi del, povabil bi vas zdaj k enemu premoru, na kar bomo, morali ga bomo nekoliko skrajšati in potem pričnemo z drugim delom. Bo pa več hrane ostalo za drugim.